vrednote so zmeraj tiste, ki so nekako tu najpomembnejše. Če se spet opredelim, nekako vrnem na definicijo, na to, kar je Musek, ki ga sicer kot psihologa in kot strokovnjaka za vrednote cenim. Torej on je vrednote zelo lepo in zelo, zelo neznanstveno, ne, ampak ne v negativnem smislu, bi rekel nezateženo, zelo preprosto, zelo jasno, razumljivo opredelil, torej za razliko od potreb. Torej on je rekel, da so potrebe tiste, ki človeka nekako potiskajo v neko dejavnost, tako. In v njih je torej bolj ali manj človek pasiven, ne, so v ozadju. Vrednote so pa tiste, ki ga mamijo, ki se mu ponujajo, ki ga torej vabijo nekako. Vidite, in mi v današnjem času, ko vrednotam nekako odvzemamo njihov pomen, smo se v času, ki je nekako, skoraj bi rekel, načrtno šel v neko razvrednotenje vrednot, in lahko govorimo o tem, da je zelo velik del ljudi, ki danes hodi okrog, nima neko jasnega sistema vrednot, ki bi mu sledil, potem pomeni, da je zelo velik del ljudi tudi životari. Pasivno životari. Torej potrebe ga premetavajo, ga potiskajo iz početja v početje, in na drugi strani so življenjske okoliščine, ki mu ponujajo eno ali drugo, nima pa nekih vrednot, ki bi mu omogočale, da si postavlja neke jasne življenjske cilje. Torej, vrednote so tu eden od ključnih dejavnikov.